ste za hladno ali vroče, mogoče za oboje? Skodelica dišeče kave s spremstvom slastnega sladoleda Planica je popolna popestritev za lepši teden. Še več ugodnosti vas čaka v aplikaciji na letaku ali spletni strani. To je to. Vedno osvežilno, vedno ugodno, vedno Spar. Ta vikend je popust v Mercatorju vaša izbira. 25% popust na izbrani izdelek ali 10% popust na celoten nakup. Katerega boste izbrali vi? Ta vikend v Mercatorju. Prostoren Citroen C5 Aircross je lahko vaš s fiksno obrestno mero že za 27.250 evrov. Meni je v Lidlu top, meni je res vrhunsko. Če se bo dal, bom v Lidlu do penzije. V Lidlu so zaposleni vedno na prvem mestu. So ekipa, katere del si preprosto želiš postati. Iščeš prilagodljiv delovni čas. Želiš odlično plačilo. Pogrešaš skrbno in stabilno delovno okolje. Potem ne odlašaj. Pridi na bolje in postani del Lidlove ekipe. Lidl, preprosto več za vas. Več kot 1000 zniženih izdelkov v lesnini. Izkoristite akcijo do -40% na pohištvo in dodatke za dom ter popuste na kuhinje do 60%. Čakajo vas tudi darila in ne pozabite na ugodne kredite. Lesnina. Ceneje vsak dan. Ta teden v Mercatorju. Purani filele 5,99 € za kilogram. Sveže banane samo 99 centov za kilogram. Pijača Pepsi le 99 centov. In detergent za pranje perila Ariel kar 40% ceneje. Mercator. Ko bom velik, bom imel tak avto kot oči. Najbolj mi je všeč, ko gremo na izlet in lahko vzamemo s sabo res vse stvari. Veliko prostora za veliko veselja. Volkswagen Caddy. Zdaj s prihrankom do 4250 evrov. Izgledajte in počutite se dobro. Od 29,99. Cunda. Uživajte na vrtu z vrtnim pohištvom Livarno Home. Od četrtka v Lidlu. Aluminijast ležalnik 59,99 €. Aluminijast zložljiv stol 39,99 € in aluminijast počivalnik 49,99 €. Lidl. Preprosto več za vas. Zvezda ima taktiko, ki te vodi v Nemčijo. Kupite katerakoli dva Zvezda izdelka. Pošlite SMS številko računa na številko 3600. Zadenite potovanje v Nemčijo za dve osebi in druge vredne nagrade. Podrobnosti poiščite na zvezda.si. Za piknik prišparaj v Tušu. Noro vreme in nora akcija. Samo ta petek in soboto v Tušu. Najcenejši čevapčiči med vsemi trgovci. 960 gramov, le 3,89 evra. In najbolj okusni sladoledi že od 2,99 evra. Živite barvito. Dinamična NGHS in NGZS sta vaša brez doplačila katerekoli barve. Po izjemnih akcijskih cenah in s trikratno 7-letno garancijo. Več na ngmotor.si. Preprosto prihrani po tvoji Lidl ceni. Od četrtka. Mleto mešano meso Antoni z Kamnika 2,99 €. Indijski oreščki in brusnice Alesto 24% ceneje. In hrenovke v naravnem ovoju Peacock 35% ceneje. Lidl. Preprosto več za vas. Postali smo drugi največji mobilni operater, zato aprila praznujemo z neverjetno ponudbo za vse. Prenesite svojo številko na Telemach in si zagotovite paket Še več za samo 1 evro na mesec za kar 24 mesecev. Telemach. Vse je v tehniki. Samo jutri lahko pri nakupu izbranega izdelka izredne ponudbe prihranite 10%. Tudi v spletni trgovini. M-Tehnika. Živim, gradim, uživam. V skladu za jackpot je 86 milijonov evrov. Sanje se lahko uresničijo v torek in petek. Ne pozabite na Joker. Eurojackpot. Ta konec tedna za nepozaben piknik. Vrhunski izdelki Spar Barbecue, kar 30% ceneje. In odlična piščančja bedra, izbrana kakovost, kar 64% ceneje. Več ugodnosti poiščite v aplikaciji na letaku ali spletni strani. To je to. Vedno ugodno, vedno Spar.